Moje ime je Mojca Žove in imam trgovino s kristali in kadili, ki se imenuje Your Soul Time. Uradni naziv podjetja pa je YST Group d.o.o. V marketingu imam izkušnje že od prej, zato ko smo že štartali naš brand, smo vedeli, da bomo začeli z družabnimi omrežji, da bo to en tak core naše prezentacije online. Najprej smo začeli z uporabo Instagrama, ki je bil vedno center naše komunikacije. Kasneje smo temu dodali, oziroma hkrati s tem smo dodali potem še Facebook. Hvala Bogu zaradi tega, ker je vse skupaj lahko dosti povezano in dosti hitro začneš oba uporabljati. Kasneje, čez po moje 1,5 leta našega obstoja, mogoče celo 1 leto, smo pa temu dodali še TikTok, ki smo ga od začetka mogoče malo celo podcenjevali, hkrati pa je to zraslo kar v en kanal, kjer delamo super brand awareness, pa ne samo brand awareness, ampak nas je presenetil tudi, kako to rezultira v, rečemo, pospeševanju prodaje in kako dejansko prodamo stvari preko TikToka oziroma s pomočjo TikToka. Digitalni marketing predvsem izjemno pozitivno vpliva na brand awareness. Tudi začeli smo ga uporabljati kot orodje za brand awareness, da nas bodo ljudje bolj prepoznavali, da bomo lahko dosegali širši krog ljudi. Posledično pa smo ugotovili, namenoma pa ne namenoma, da izjemno dobro vpliva tudi pri pospeševanju prodaje. Predvsem, ko mi predstavimo recimo nek nov produkt v spletno trgovino ali pa v fizično trgovino, ali pa še preden ga predstavimo, naredimo tako kot nek tak uvod na Instagramu, pa na TikToku, pa na Facebooku, kjer stvar pokažemo, razložimo, zakaj se uporablja, kako se uporablja, malo hajpa generiramo. In to potem vodi v pospeševanje prodaje, zaradi tega, ker so ljudje že pripravljeni, že obveščeni, kako uporabljati produkt. Vsi so že zelo navdušeni nad tem in to velikokrat rezultira v tem, da enostavno stvari razprodamo v parih urah. Tako da definitivno začelo se je kot brand awareness, kasneje pa še pospeševanje prodaje. Zdaj, Instagram pa Facebook smo mi začeli uporabljati že dosti na začetku, bilo je zelo načrtovano, kot sem že prej omenila, imam kar nekaj izkušenj iz tega, ker sem prej, pa še vedno, prejšnje podjetje, ki sem ga imela, se je fokusiralo okrog social media marketinga, tako da jaz sem bila zelo vešča v Facebooku in Instagramu, pa smo s tem začeli zelo načrtovano. TikTok pa se je temu pridružil majčkeno kasneje, pa mogoče ne toliko načrtovano, bolj smo začeli z TikTok udejstvovanjem kot nek eksperiment, kjer smo želeli preveriti, a bo to funkcioniralo za našo ciljno publiko, kako se bo to poznalo na prodaji, kako se bo poznalo na brand awarenessu, in nas je izjemno pozitivno presenetil. Definitivno nikoli smo šli v TikTok, ne niti oglaševanje, ampak rečemo ustvarjanje TikTok vsebin zgolj zaradi brand awarenessa. Na koncu se je pa celo zgodilo, da so ljudje večkrat prišli v fizično trgovino in so rekli, da so nas odkrili na TikToku, pa super brand awareness je bil tudi, imam par zanimivih zgodb, kjer te na ulici ali pa na bencinski postaji zadnjič prepoznajo, pa rečejo, tebe pa spremljajo na TikToku. Tako da je bilo in brand awareness in potem, kot sem rekla, presenečenje, da je tudi veliko prodaje bilo direktno iz TikToka. Zdaj veliko teh kanalov, ker jih pa toliko ogromno uporabljamo, Facebook, Instagram, e-mail tudi, pa je bilo zelo težko handlati na nek način to število sporočil, ki smo ga dobili, pa komentarjev, da smo potem naknadno implementirali še eno orodje, ki se mu reče Gorgeous, ki vse te kanale, z izjemo TikToka zaenkrat, ampak je ena stvar, ki tudi delajo na tem, vse te kanale v eno celoto poveže, da lahko gremo mi na eno platformo, pa potem postopoma odgovarjamo na vsa sporočila, ki jih dobimo, tako da ni potem treba switchati med Instagramom, pa Facebookom, pa e-mailom in tako dalje, ampak gremo zgolj na eno spletno stran oziroma na eno orodje, pa tam potem poskušamo odgovoriti na to število sporočil, ki ga imamo.
Zdaj, pred pandemijo našega brenda oziroma trgovine Your Soul Time sploh ni bilo, še ni obstajala. Mi smo jo launchali decembra 2020, ko je bil skoraj en tak višek pandemije, pa smo bili vsi zaprti med 4 stenami. Predtem pa sem jaz social media oziroma nasplošno ta družbena omrežja pa online marketing uporabljala pri drugem podjetju, pri svoji agenciji. Torej, predvsem pa je bil tukaj mogoče Twitter kot en tak kako bi rekla, center moje komunikacije, predvsem zaradi tega, ker sem se veliko gibala v tehnoloških vodah in moje stranke so primarno bila software podjetja, tako da Twitter je bil takrat nekako moj, rečemo, core of communication, pa potem Facebook, pa Instagram. Predvsem pa je Twitter recimo bil, oziroma kako sem ga uporabljala, je bil pa tako, da sem poskušala informirati ljudi, kako uporablja družabna omrežja, predvsem Facebook oglaševanje, da sem dajala neke uporabne nasvete in se na tak način povezovala z ljudmi, da so potem postopoma prišli nekako v mojo sfero, me kontaktirali, pa da smo potem začeli sodelovati. Torej isto kot brand awareness in posledično temu tudi generiranje strank s pomočjo Twitterja in s pomočjo nekih neuradnih, ampak izobraževalnih vsebin, ki jih daješ ven. Predvsem se mi zdi, da sem jaz zelo drugačna od večine podjetnikov in podjetnic na način, da sem zelo osebna, zelo odprta in to že od nekdaj. V prejšnjem podjetju, ko sem sama delala kakršenkoli marketing, pa tudi ko sem drugim svetovala, kako pristopiti do marketinga, pa predvsem do družbenih omrežij, sem vedno rekla, da v centru brenda mora biti neka osebnost. Ali je to osebnost posameznika, osebnost neke te figure, ki je ponavadi v ospredju, ali pa osebnost celotnega brenda, celotne ekipe ljudi. In z nekim tem znanjem, ki sem ga jaz imela odprej, tudi iz prakse kot, rečemo, profesionalni marketer, sem jaz tudi šla v buildanje tega našega brenda, kar pomeni, da ko smo se lotevali online marketinga, smo vedno rekli, da poudarimo neko osebnost in v tem smo se ogromno oziroma v veliki meri razlikovali od ostalih. Nismo prva taka trgovina v Sloveniji, ki obstaja, nismo verjetno tudi ne zadnja, smo pa definitivno posebna, zaradi tega, ker smo dali nas kot osebe za nekim brandom, za neko trgovino v ospredje in smo vse stvari komunicirali na zelo oseben način, sami sebe smo pokazali, kar se mi zdi, da veliko ljudi mogoče tega niti ne počne, kljub temu, da bi jim to na dolgi rok zelo koristilo. Tako da se mi zdi, da v tem aspektu smo definitivno malo drugačni. Jaz sem predvsem, se mi zdi, da zelo delala v praksi, nikoli nisem imela nekega formalnega tečaja ali pa formalne izobrazbe opravljene na področju marketinga. Sicer sem hodila na faks medijskih komunikacij, ampak se specifično o marketingu tam nismo učili, sploh o digitalnem marketingu, ne bolj o tem klasičnem, ne vem, časopisi, radio, televizija. Kasneje sem šla tudi delati v oglaševalsko agencijo, kjer sem se prvič z marketingom, tako tradicionalnim kot online marketingom, srečala v praksi. Ampak moram reči, da takrat moje delo znotraj agencije je definitivno bolj bilo osredotočeno na tradicionalne medije, ne toliko na online marketing. Zmeraj sem pa hotela bolj online se udejstvovati, mogoče že zgolj zaradi tega, da sem odrasla z nekim digitalom, s telefonom, s pametnim telefonom, rečemo, z računalniki in me je vedno bolj vleklo v digital vode, zato sem potem odprla tudi svoje podjetje in se fokusirala na marketing. Večino znanja, ki sem ga pa pridobila, je pa bilo preko, rečemo, neformalnega izobraževanja, zgolj branje različnih knjig, gledanje kakih videov, branje blog postov. Največ znanja sem pa pridobila definitivno iz prakse, kar pomeni, da tiste prve stranke, recimo, ki sem jih dobila, sem mogoče računala majčkeno manj za svoje storitve,
oboje stranskim zavedanjem, da se jaz tudi moram še nekih prijemov naučiti in je to potem preraslo v res eno tako strast, kar se tiče online marketinga pa učenja, pa nadgrajevanja svojega znanja, da me je to poneslo nekako naprej in sem se začela specializirati tudi za družbena omrežja, predvsem za Facebook oglase, ampak res največ znanja bi pa rekla, da sem pridobila iz čiste prakse, torej da sem skočila na glavo, pa šla in pač probala neke zadeve, ki jih mogoče tudi ostali niso želeli probati, pa sem se naučila največ iz takega načina. V svojem poslu nikoli nisem dobila nobene pomoči, štipendije, nobeni razpisi, finančna pomoč, tako da mislim, da bi lahko rekli, da sem čist bootstrapped. Jaz mislim, da ima vsaka stvar svoje prednosti in slabosti. Pri online udejstvovanju lahko dosežeš širši krog ljudi hitreje, kar pomeni, da recimo bo brand awareness hitreje potekal, več ljudi te bo lahko hitreje prepoznalo, pa tudi potem seveda to pozitivno vpliva na pospeševanje prodaje. Medtem ko offline večinoma, rečemo, neki pogovori potekajo 1 na 1 in to ni mogoče, ima pa mogoče te prednosti, zaradi tega, ker se lahko z njimi še majčkeno bolj osebno povežeš, nek osebni stik vzpostaviš, ki je bil preko digitalnega udejstvovanja mogoče majčkeno omejen, ampak ne bi pa mogla reči, da lahko izberem, kateri mi je ljubši. Se mi zdi, da imam tako za ene stvari definitivno online, tako kot sem rekla, lahko z večjimi ljudmi hkrati komuniciraš, neko sporočilo predaš, medtem ko offline je pa še vedno offline in nisem pričakovala, po pravici povedano, da mi bo offline komunikacija s strankami toliko všeč, kakor mi pa je dejansko, ker recimo ljudje pridejo v trgovino, pa se z njimi lahko kaj pogovoriš, tako da ima oboje prednosti in slabosti in se mi zdi, da uživam čisto v obojem. Sem šla prav pogledati statistiko in nekje 5% naših prihodkov investiramo v marketing. Vse od tega je digitalni marketing, torej predvsem Facebook oglasi, pa mogoče sem prej pozabila omeniti tudi Google oglaševanje. Tako da nekako ekvivalentno gre v Facebook oglaševanje in Google oglaševanje. Spogledovali smo se tudi s tradicionalnim marketingom, ampak vse skupaj majčkeno dlje traja. Malo težje je mogoče merljivo, kar mene kot osebo, ki obožuje digitalni marketing, predvsem tudi zaradi merljivosti, me mogoče malo moti, zato še nismo naredili takega napredka, kot bi želela, ampak vse, kar pa investiramo v marketing, pa je definitivno digitalni marketing, nekje 5% naših prihodkov, pa mislim, da bi bil že čas, da mogoče malo povečamo. Zdaj, jaz mislim, da ne bi spremenila čist nič, mogoče samo s to razliko, da ne bi TikToka podcenjevala. Se mi zdi, da dosti ljudi, ki sem jim omenila TikTok, pa da se spogledujemo s TikTokom, so, rečemo, bili mogoče bolj old school, kot sem tudi mogoče že sama spadam v tisti age group, kjer mogoče jim TikTok ni toliko blizu, ampak so me vsi pripravili, da rezultati ne bojo ful spodbudni v smislu povečanja prodaje. Zato sem se ga jaz tudi dosti otepala, dosti dolgo časa. Potem, ko smo pa skočili enkrat v to, pa smo videli, da temu ni tako in da definitivno veliko nakupov pride tudi direktno iz TikToka. Tako da po moje samo z razliko tega, da bi mogoče TikToku dala malo prej priložnost, da ga ne bi podcenjevala, ne bi spremenila čist popolnoma nič. Se mi zdi, da smo naredili dober napredek na vseh platformah, tako da smo sprejemali ene prave odločitve. Jaz bi predvsem svetovala, da so pogumne, da skočijo z glavo naprej, da se ne pustijo. Se mi zdi, da predvsem tega poguma manjka, sploh, ko pride do online marketinga, pa da sam sebe mogoče pokažeš. Ljudje se radi povezujemo z ljudmi, nimamo
radi vidimo, kdo stoji za brandom, kdo stoji za nekim logotipom. Tako da predvsem vsem svetujem tistega poguma, ki ga potrebujejo, da sami sebe pokažejo, da sami sebe izpostavijo, da stojijo za tem, kaj so ustvarili, ker se mi zdi, da to lahko same dobre rezultate prinese.